ki je bil drugačen. Bil. Takrat v mladosti, ko sem bil jaz, me dostakrat pretegnil, stari, da sem odletel 5 metrov, veš, in sem zaradi njega sem začel borilne veščine trenirati, zato da ga polomil. Jaz sem šel borilne veščine trenirati, itak so mi bile všeč, ampak sem rekel, le, zdaj bom jaz to natreniral, pa ga pa zlomil kot kantom. Dobro, da sem imel dobre trenerje, ko so me naučili drugačno z borilnih veščin. Jaz bi njega lahko polomil kot kantom. Ampak jaz sem njemu hotel pomagati. A veš, jaz sem mu pokazal, on je dojel, da sem jaz močnejši, a veš, polk sem zrastel, ona že pri 18-ih, 19-ih, da sem močnejši od njega, meni ni bilo treba pokazati tega, pa ga zlom. Ampak sem mu hotel pokazati, da sem boljši od njega. Razumeš, da znam poskrbeti za stvari, da znam tudi kakšno stvar doma narediti. Ne? Čeprav nikoli ni priznal, kao, o, bravo, sine, nikoli mi ni tega rekel. Ne? Ampak pri sebi je vedel, ne? Pa me tudi pol neki malo tako ponižval še danes, me tako, pa boš ti, ne znaš kozi repa zvezati, veš. Ampak, kaj, jaz mu samo rečem, ja, ja, itak. A veš, znam pa, vem, da se okrog, ej, moj sin je zmagal na fajtu, a veš, gor, dol, pa je bilo to, pa pa je bil na televiziji, pa gor, pa dol. Zdaj na srečo, fotar že 2 let ne pije, ker je mogel pač na težek način spoznati to, pade po stopnicah, si zlomil peto, udaril z glavo in je imel kar orang probleme. Na srečo, zdaj, evo, 2 leti je trezen in odnos je čist drugačen. On tudi to vidi, veš. Jaz tudi pustim denar doma, če treba, kar kol, veš, take stvari. In on se zaveda vseh napak, ki jih je delal. Če bi jaz zjezal vse to, pa da marš poter, veš, pa je stava, gordo, da bi jaz držal eno zamero, kar danes veliko ljudi dela. Ker tako zadovoljijo tudi svoj ego, veš. Ja, bi rekel, da se kakšni se ne znajo soočati drugače in vidijo, da neko, ki si rekel, se učiš od drugih. In ti si rekel, si imel trenerje, ki so te učili in so te dejansko povlekli v to spoštovanje, ta rečva, temu čistost teh samurajev borilnih veščin, ne, ki vse delujejo na spoštovanju in čaščenju drug drugega. Medtem, ker nekdo, ki nima dostop do tega, ne, se ujame v ta cikel jeze in pol operira z jezo, ker drugače niti ne znaš, niti ne veš, da lahko drugo funkcionira. Res je. Zato je dobro, da se ljudje ukvarjajo s športom. Ne sam športom, da najdejo nekaj za sebe, kar imajo radi, ker bojo prek tega spoznavali. Vsake stvari, ki se lotaš, ali šola, ali šport, ali učenje, ali umetnost, ali kar kol drugega, tam mora biti dobri učitelji, ki ti znajo predati določen znanje, ne samo o umetnosti, v športu, o kermokol, ampak o življenju nasploh. Ne. Da se zdaj v teh cajtih ful to odpira.